Poglejmo si sedaj, kako bi ta isti problem rešili s pomočjo lokalnih spremenljivk v sami Forzanki. Pobrisal bom lokalne spremenljivke array in dodal v Forzanko tako imenovani shift register. Shift register je lokalna spremenljivka v Forzanki, ki jo lahko uporabljamo za prenašanje vrednosti iz ene iteracije v naslednjo iteracijo. Takole to izgleda. Torej, ta del na levi strani informacijo iz prejšnje iteracije prenese na drugo stran. Karkoli se tu piše, se v naslednji iteraciji Forzanke pojavi na levi strani. Začetno vrednost shift registra je še vedno treba določiti pred zagonom programa. Ta začetna vrednost bo pri nas polje vrednosti dveh vrednosti, prvih dveh vrednosti ter Fibonacijevega zaporedja. Torej, kreiram konstanto, vanjo dam številko, vrednost je nič in naslednja je ena. Torej, začnem z nič in ena in potem vsak, ko gre iteracija krog, se k polju, ki se hrani v shift registru, dodaja nova vrednost. Poglejmo. Na ta način je program enostavnejši, ni potrebno uporabljati lokalnih spremenljivk tega objekta array. Shift register poskrbi za to, da se prenašajo podatki med iteracijami Forzanke. Velikokrat je problem študentov, da ne razumejo, zakaj je shift register potreben. Če ga zbrišem in potegnem brez shift registra direktno array v Forzanko, onemogočim indeksiranje in ga tu potegnem ven. Program izgleda podobno kot prej. Vendar ta vhod tukaj nima nobene veze s tem izhodom. Kako bi zdaj ta program delal? Takole. Poglejmo si še izvajanje počasi. Nič ena se vpeljeta noter, doda se nova enka in potem se to ponavlja do 20-krat. Kaj se v bistvu zgodi? Ta vrednost, ki se spiše tukajle, se ne prenese na to stran nazaj. Ta vrednost tule je ves čas določena z vrednostjo, ki smo jo mi v zanko povlekli. Ta zanka kot celota se torej obnaša kot eno vozlišče tega Lebjev diagrama in vse, kar pride v nekem trenutku noter, je definirano samo z virom in nič drugega. Shift register pa je nekaj, kar, če pogledamo zdaj še enkrat, kar lahko prenaša podatke. Samo kliknem sem, replace with shift register, kliknem še sem in ta isti tunel se zdaj pojavil v obliki prenosa podatkov nazaj in program deluje pravilno. Rezultat se pojavi tule in če zdaj kliknem spet žarnico, da počasi izvajam program, zdaj sta tu dva elementa, potem tu trije, zdaj se trije preberejo, tu so štirje, zdaj se štirje preberejo, tu jih je pet in tako do konca.